Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V sredo je bila seja občinskega sveta občine Kranjska Gora. Glavna točka dnevnega reda je bil rebalans proračuna za leto 2022. Proračun smo sprejeli soglasno v drugem branju, se pravi, proračun je v veljavi, samo čaka še na ta zakonsko določen pravnomočni rok in takrat v bistvu v roku 10 dni bo začel veljati. Proračun je rekorden, tako kot smo že prvič videli, popravkov ga ni bilo, razen da smo zdaj v bistvu dobili potrditev ob obisku vlade na Gorenjskem, da se ta v bistvu naša vloga oziroma kandidatura za sofinanciranje vrtca v bistvu upošteva in da dobimo dodatno 860 tisoč evrov za vrtec. Pomeni, da smo za vrtec dobili res odlične procente in da smo v bistvu za investicijo odšteli svojega denarja res minimalno. Za opremo in ureditev, ja, ampak večinoma vrtca pa smo dobili z tega razpisa za šolstvo in šport, tako da smo zelo zadovoljni. Dobili smo še nekaj denarja iz naslova uravnoteženja financ med občinami, še 200 tisoč evrov, tako da proračun je za 18 milijoni res visok in jaz samo upam, da ga v drugem letu uspemo tudi v bistvu z investicijam slediti in urediti vse to, kar je bilo. Vesel sem pa tudi, da smo dobili pozitivno soglasje oziroma odobritev Ministrstva za infrastrukturo, ki bo v naslednjem letu saniral tudi del ceste Jesenice, Planica, na odsekah, kjer je cesta uničena in tako v bistvu sledil željam občine Kranjska Gora in seveda tudi organizacijskega komiteja Planica, da je cesta za svetovno prvenstvo, ki bo 23. marca, res v nulo urejena in ponos Sloveniji in tudi naši občini. Tako da hvala ministru za infrastrukturo in seveda vsem, ki so se trudili tudi Planici, Okaju in vsem, da smo prikazali to, da je to ena nujna zadeva za vse. Zdaj pred vrati so prazniki. Kakšno je vaše sporočilo? Ja, lejte, predvsem to, da ostanimo zdravi. Ne. Tako kot nam minister Poklukar ves čas zatrjuje in sledimo temu navodilu, držimo se teh predlogov in ukrepov vlade, dajmo ravnati čim bolj samozaščitno, praznujmo v krogu svojih najbližjih. Jaz upam, da zadnjič s takimi ukrepi, da bomo lahko že v prihajajočem novem letu 2023-2024 sproščeno in objeti ob kozarčku na zdravelj v 2024, ampak v bistvu v 2023, ampak kljub vsemu naj ostanejo prazniki mirni, spokojni. Imajmo čim več od njih, ozrimo se vase in predvsem naredimo svojem soobčanom, svojim najbližjim samo to, kar želimo najboljšega tudi za nas, sami sebi in ostanimo prijatelji, pogovarjamo se, bodimo v bistvu sosed, sosedu, brat, bratu in pokažemo, da nas tudi ta v bistvu psihično, izredno naporno obdobje ni omrtvil, nas ni spremenil v kamen, ampak da smo še zmeraj ostali tisti čuteči, topli in prvobitni ljudje.
Krajevna skupnost Dovje Mojstrana 16. decembra praznuje krajevni praznik. Letos zaradi ukrepov ob širjenju koronavirusa proslave ni bilo. So pa zato učenke in učenci osnovne šole 16. decembra Mojstrana pripravili posebno prisrčno voščilo. Spoštovani, spoštovane. Zaposleni osnovne šole 16. decembra Mojstrana in vrtca vam najprej čestitamo ob krajevnem prazniku ter dnevu šole in vam v novem letu, ki prihaja, želimo vse dobro, predvsem pa zdravja in sreče. Leto 2021 si bomo zapomnili kot turbulentno leto, predvsem zaradi koronavirusa, ki je okrog nas. Šolniki in vrčari pa po začetku gradnje prizidka k staremu delu vrtca. Naj izkoristim to priložnost in se občini Kranjska Gora iskreno zahvalim, da bomo leto 2022 začeli optimistično v prostorih novega vrtca. Naj bo za vse nas to motivacija za naprej, v boljše in lepše čase. Srečno sem. Prijazen dom, topel objem, lepi spomini, sneg, smeh, spoštovanje, zdravje, prijateljstvo, ljubezen, čudeži, veselje. Vse to so naše srčne želje. Srečno! Zima te dni v Zgornje Savski dolini kaže vse svoje čare, tudi na smučiščih in tekaških progah. Obratujejo tako za dnevno kot nočno smuko naprave v Kranjski Gori, novi lastnik pa je že zagnal tudi žičnico v Mojstrani. Tekaške proge so urejene po vsej dolini, na relaciji Rateče, Mejni prehod, Ledine, Nordijski center Planica, Tamar za klasični in prosti slog. Urejene so tudi v Mojstrani, Gozdu Martuljku, Zgornji Radovni in za hotelom Kompas v Kranjski Gori, kjer je tudi možnost nočnega teka. Zdaj pa se, drage gledalke in gledalci, ozrimo še na koledar prireditev. Člani pihalnega orkestra Jesenice Kranjska Gora so kljub drugačnim časom in spoštovanjem ukrepov proti širjenju koronavirusa zadovoljni z vsem doseženim v letošnjem letu. Imeli so več kot 20 koncertov in nastopov na prireditvah in tudi ob drugih priložnostih. Letošnje leto bodo zaokrožili s tradicionalnim božično-novoletnim koncertom. Pod vodstvom umetniškega vodje in dirigenta Dejana Rihtariča pripravljajo program Zim zelenih in novejših popevk. Gostja bo pevka Eva Boto. Prvi koncert bo 26. decembra ob 19.30 v dvorani Vitrancu Kranjski Gori.
Že po tradiciji bo brezplačen in bo to darilo župana Janeza Hrovata občankam in občanom ob vstopu v novo leto. Drugi bo naslednji dan 27. decembra, prav tako ob 19.30 v športni dvorani Podmežakla na Jesenicah. Tam bodo program popestrile drsavke drsalnega kluba Jesenice. Za oba koncerta bodo veljali PCT pogoji in vsi takrat veljavni ukrepi proti širjenju virusa. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne ter mirne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!